Dobrodošli! Zdaj, večina ljudi, ko je videla naslov tega videa, je pomislila, Slovenija ima 10 youtuberjev? In ja, vsekakor ima. Ne samo to, ampak eni od njih celo niso preveč dobri. Vem ja, zdaj sem vas malo šokiral z dvemi totalno nepričakovanimi dejstvi. Zato predlagam, da si pogledate ta video in se še sami prepričate. Na 10. mestu imamo youtuberja po imenu Jure Godler s kanalom Ta teden z Juretom Godlerjem. Če kdo ne pozna, Ta teden z Juretom Godlerjem je več ali manj oddaja, pred katero postaviš stari ljudi, da jih zamotiš za pol ure. Un smeh iz studija je lih dovolj anemičen, da imajo občutek, kot da so njihovi prijatelji še vedno živi. Danes je Marjan premier, jaz pa vodim tole oddajo. Šel na Šarčevo monokomedijo, moški so z Marsa, ženske so babe. Konc koncu... Korporacije. Za zaprtimi vrati, torej je stvar strogo tajna. Kako bi šele vroče ratel, če bi dodal besede lateks, bič in mortadela? Eni pač ratamo lačni med seksom. Wow, nisem si mislil, da je lahko oddaja, ki komentira politiko, še bolj dolgočasna od politike same. In to, kar ima na YouTubeu, je celo nek best of njegove oddaje iz televizije, tako da si lahko predstavljate, kako je šele tisto slabo. Ampak penzionistom daš to gledat in oni se bo imeli fajn. To so praktično njihovi telebajski. Malo jim oponaša politike. Presenečenje! Zbudi se Slovenija. Konec zimskega spanja. Malo jim dela neke čudne zvoke. In prej, ko bi vedli, so tablete primle in penzionisti spijo. Edini razlog, da ta kanal ni še više na lestvici, je, da vsake toliko najame koga zunanjega, da mu posname kaj prebavljivega. Pa da ne boste mislili, da tle sam sebe hvalim, ne, to je objektivno dejstvo. Pejte samo pogledat komentarje video na njegovem kanalu. Kdo je boljši? Marko like, Jure komentar. 43 lajkov, 12 komentarjev. Še vsi komentarji so oba. Tako da to, da mu jaz kaj napišem in posnamem, pomaga, ampak samo do neke mere. Prej ko slej ti preprosto zmanjka načinov, kako lahko pove, da ne mara Janše. Vsakič, ko imamo sestanek, kaj bi se v oddaji dalo zamenjati, da bi bila boljša, mora urednik obvezno poudariti razen Jureta. No, ampak čas je za 9. mesto s kanalom Jože Robežnik oziroma Joco Hud. Kar je najbolj neprimeren nadimek, kar sem jih kdaj slišal. Štekam Joco, ampak to, da si praviš Hud, je kot da bi jaz mojemu kanalu dal ime Marko Dvojina. Jožeto kanal zgleda tako, da mu vsakič nekdo prinese neko banalno vsakodnevno stvar in poljo tam gledajo. Greva na energetske pijače. Kilo čevapčičev. Kakšno vodo piješ sicer? Ja, iz pipe. Potem imamo Natureta Ajver, Union in pa Laško. Res je pravilno, uganili ste, govorili bomo o toaletnem papirju. Veš, kako dolgočasen moreš biti, da si rečeš, karkoli bo folk prinesel v oddajo, ne more biti tako dolgočasno, kot to, kar jaz nakladam. In tudi čisto vsakič kazati neko stvar in o njej nekaj razlagati. Nočem reči, da se ti koncept že malo ponavlja, ampak zadnjič, ko si imel papigo v oddaji, te je začela napadati, ker kradeš foro. In spet Čaki. Je s tem tle... Viktor, ja, in žakaj me napada. Ne vem, če vabi vse te ljudi v svojo oddajo, ker misli, da bo to komu dejansko zanimivo gledat, ali samo ker je to edini način, da ga kdo obišče in mu prinese kaj za jest. To v bistvu sploh ni YouTube kanal, ampak dobrodelni program, kjer kvazi znani ljudje zbirajo humanitarno pomoč za Jocota, da se nekako prebije čez mesec. Tokrat ustvari antidepresivi! No in če ste se kdaj spraševali, kje končajo ljudje potem, ko popušijo v resničnostih šovih, je tukaj 8. mesto in kanal Cool Fotter. Kakšne videe dela? Ha, ni da ni. Recimo neke čudne bombone jejo s Cool Mamasito. Fora je Bim Bozzle so bomboni, notri je v bistvu so različne barve in vsaka barva imaš tako, da je ali je dober ali je pa zrač. Oh, zveni grozno. Ni čudno, da je potem naredil kanal, kjer gledalce ne rabi skrbeti, da bi kakšen video bil slučajno dober. In pol pač jejo te bombone in ko dobijo kakšnega slabega, reagirajo tako kot folk, ko po narodi klikne na kakšen njihov video. O, fuj. O, fakt. Kaj imaš? Fuj, ne bom tega pojel. O, fuj. Ne bom ga.
Ampak oni so rekli, hej, če se najdejo budale, ki kupijo te bombone, se bojo našli budale, ki gledajo te videe. Tako da potem so šli tudi na Emo, kjer so snemali vse razen Eme. Fat horses, evo, ti so ful dobri. Evo, zdaj pa Lumberjack, nekaj rahlo drugačnega. Evo, zdaj boste pozala pa Kašpar. Evo, zdaj pa Raven. To je to. Wow, ko že misliš, da se na Emi ne more dogajati nič bolj dolgočasnega od glasbe in potem vidiš obraz tega tipa, ki jih more poslušati. Brez skrbi, stari, te razumemo. Drugače pa, kako genialen koncept. Namesto, da snemaš neko dogajanje, snemaš samo svojo reakcijo na njega. To je kot, da greš na smučarsko tekmo in namesto unih, ki tekmujejo, snemaš one budale pijane zdraven, ki kričijo op, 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 op. Hej, glejte mene, ko gledam kul fotra. Fat horses, evo, ti so ful dobri. Kaj the fuck? V bistvu prvi disclaimer je pa to, da ta video ni sponzoriran z nobene strani, kakorkoli. Drug disclaimer je, da niti noben drug video nikoli ne bo. Ker za sponzorje rabiš eno tako čarobno stvar, ki je vi nimate in se reče vsebina. Mislim, to kar vi delate. To je brez veze, to je brez veze, to je brez veze. Ja, mislim, brez zamere cool foter, ampak s takimi vidi me ne čudi, da te je še cool mama sita. Ampak cool foter je vsaj v življenju še videl, kdaj je kakšno kamero razen svoje. Pol pa imaš take youtuberje kot Jure Tršan Blond na 7. mestu. Jure je mladenič, ki večinoma igra igrice cele dneve. Fuck off, fuck off. Fuck off, no fuck off. Ja, vem, starši morajo biti navdušeni. Ampak ne samo, da jih igra, on se tudi snema, ko jih igra. Kar, glejte, ne uspe vsakemu iz svojega hobija narediti kariero, tako da me ne čudi, da tudi Jure tu ni. O, tam le še en. Fuck, koliko časa porabi tip, da teče okoli v igricah? Kaj, če bi šel ti enkrat teč tudi v realnem življenju, a? Ne bi te ubilo. Pa ful se pizdi zdraven, ko igra. Ok, i pritisat, i. Ja se pritiskam i, okay. Fuck off, no. Kako ti strelje, če kar nekam gledaš? Tip je praktično slovenski Eric Cartman, samo manj simpatičen. Ej, don't call me fat buttbugger. Ampak njemu preigravanje igric ni bilo dovolj, zato je šel še v glasbene vode, ker hej, zakaj biti samo v eni stvari slab? Ne vem, na koga si bil toliko jezen tukaj, ampak mislim, da s tem komadom si predvsem kaznoval svoje gledalce. Garže misl, da bo zvisu, ker je visula, že pisula ga v žalu, fore kradu, ker sam noč ne bi ustaru. Ta komad bo RTV od zdaj naprej vrtel pred vsako emo, da ostale pesmi izpadejo okej v primerjavi. Pa ful rad prikazuje svetu svoje prehranjevalne navade, ker res vsi smo se spraševali, le kako se pride do take postave. In zdaj, ko imamo to, gremo v bistvu ta prvo tle v kranu meka, pa pa še v lesce. Pa ful ene globoke misli ima zdraven. Zdaj si iskreno, ne mislim, da McDonald's je samo dober, če si pijan ali pa čez 12. Stari, tvoj kanal je dober, samo če si pijan ali 12. Pol naredujem video, kjer ljudje oponašajo prašiče. Freddy? Kaša Freddy? Freddy! Fred! Ah! I think I save is right over here. A to ne bi bil prašič? Ne, Bumbar, ta tip ne oponaša prašiče, ampak jih kliče. In glede na to, da je tebe priklical, očitno deluje. Mislim, ne vem, kako si to uspel narobe razumeti. Lepo ti piše, da jih kličejo v naslovu videa, ki ga komentiraš. Kaj če je namesto vseh teh challenge-ov, kako ješ McDonald's, narediš en challenge osnovne pismenosti enkrat za spremembo, a? Tvoj komad se ne bi smel klicati brd, ampak ne znam brd. In na 6. mestu kanal, ki nima smisla, ima pa budget. Maja in Lauro z Neki Neki. Oni tudi delajo videe, kjer delajo neke challenge. Samo te novodobne challenge, kjer da ga narediš, ne rabiš biti dovolj sposoben, ampak dovolj glup. Namoči boso nogo v leden sneg in jo drži noter vsaj 15 sekund. Oh, hitrej šte imajo, to tako boli. Ja, zagledat tudi. Kje pa prodajam, bi kupili za 2 evra? Ja, valjda. Pa ne. Ja, valjda nobenega ne zanima, da prodajaš snežne kepe. Koga to briga? Ti bi mogla ljudem računati, da te lahko pritegne okoli kepe, zato bi jemali kredite. Tle nisem mogel razumeti, kdo gleda te videe in zakaj. Vsaj dokler nisem prišel do tega dela. Pa je kazen? In ta kazen je, da se v kopalkah spustima s močmi dol po hribu.
Ok, folk, to je kazen za Lovrota, ampak ker sem jaz dobra duša, bom zraven sodelovala. Ok, mislim, da zdaj štekam te challenge. Mislim, da zdaj štekam cel kanal v bistvu. Iz vidika varnosti mogoče ni najboljše, da smuča brez čelade, ampak dobro, ima vsej airbage. Kak tak da, please, stisnite nujno en like, ne? Komentirite, kjer challenge vam je bil najbolj hud. Ja, le kjeri. Meni bil najboljši uni, ko je kazala kepe. V bistvu vsi njihovi najbolj gledani videi so neki, ko je ta ženska v kopalkah. Očitno so ugotovili neko zmagovalno kombinacijo. Majca gre dol, ogledi grejo gor. Tej challenge so bolj za spremljavo. Edini dejanski challenge v teh videih je za Lovrota, da je ne gleda ves čas v sise. Challenge in more se vršti na ploh. Ok, folk, to je kazen za Lovrota, ampak ker sem jaz dobra duša, bom zra... Mislim, kdo te videe sponzorira? Ljubljanske mlekarne? Glej, kaj dela s tem sladoledom? Resnih kaja. V 10 minutah najdete čim več ljudi, ki vajo namaže po hrtu. Zmagovalec poraži... Sem mogel iti preverit, če to gledam na YouTube-u ali na YouPornu. No, zdaj pa sledi en najstnik s preveč prostega časa, oziroma kot temu rečejo na neki ciljna publika. Na 5. mestu je Jack on the Box. Jack oziroma Jaka je fant, ki vloga z vso vnemo nekoga, ki bere pogrebni govor. No, v petek je bil zadnji dan šole, imeli smo tudi valeto, ampak valjda pred valeto smo morali nekaj narediti, da se nas bo učili zapomnili. Brez skrbi, te monotonosti se bojo spomnili vsakič, ko na radio pridejo smrtnice. Kar mi je pri njem presenetljivo je, kako neverjetno originalne ideje ima za svoje videe. Poglejte to, 5 najbolj debilnih videospotov. Wow, kako se tega spomneš, tega še noben ni delal pri nas. Okej, mislim, jaz sem imel video 10 najbolj bednih slovenskih komadov, ampak to ni niti malo podobno, ker jaz sem imel bedne komade, on je imel debilne videospote. Čisto drugo. Če jih pogledaš, se takoj vidijo jasne razlike med mojim in njegovim videom. Recimo, moj je imel štose, on pa ne zgleda, da se neki trudi v tej smeri. Na koncu avala svoje gangstare še povabo, pač enega gangstara koma, je rekel, prij v moj video, tu kuča, posel, mija, pojama, veš kaj mislim, zadnji ima dober razgled na New York, ne, tu sem drugače bil. O, glej, še video ima, nekdo me je fejkal. Ja, bogi, prav ne morem si predstavljati, kakšen je občutek. Ne liži tega, Frida! Ona mi kauč liže. In pol je to vse flekasto. Ja, mama, od psa so tej fleki na kauču. Ali to, ali pa je nekdo malo preveč gledal neki in zdaj so neki fleki. Čaki, kje sem jaz videl nekoga s takimi psi? Oh, fuck, točno! Torej, čeprav razumem, ima Jaka črnega in bež psa in snema videe sumljivo podobne mojim. Okej, dame in gospodje, zgleda imamo tudi uradnega slovenskega PewDiePie-a. In da nadaljujemo s to intelektualnostjo, tukaj je 4. mesto in seveda Pero Martič. Pero je streamer, kar pomeni, da se večina njegovih videov pretaka v živo, tako kot greznica. Ja, imaš dosti ljudi z YouTube kanalom v Sloveniji, ampak samo enega z YouTube kanalizacijo. Nimam pojma, kaj se dogaja v njegovih videih, ker ne bom gledal 3 ure tega sranja v kosu. Edino, kar sem opazil, je da tip ima fuljenih kratkih majic viška. Donkey! Let's go, baby! Familija, na svetu bura zvoj! Trending, DJ Dare Buras! Videla! Bura zvoj! Usral si na majke. Prav ste razumeli. Pero Martič služi svoj kruh tako, da se za mlade moške slači pred kamero za donacije. Stari, ti nisi streamer, ti si moški camgirl. Res daš gej v gamer. Pa Franko Tabajca je izval na boks in je bil ful presenečen, ko je Franko pristal na meč. Pero, izziv sprejet. Upam pa, da nisi sam glasen, ker na posnetki zveješ še malo počasno. Okej, iskreno nisem pričakoval tega. Ne vem, zakaj si presenečen. Ko človek pogleda kakšen tvoj video, je edina naravna reakcija, da bi te tepu. Moja žena mene tepe, In valjda ima tudi svoje komade, ker za Perota nesposobnost ni ovira, ampak izziv. No, svoje izzive pa ima tudi youtuberka na 3. mestu, Alenka Trogrlič.
Alenka je svojo kariero začela kot tipična luštna youtuberka z videi o odnosih in stvareh, ki jih moški ne razumemo, in pol jo je naenkrat odpeljalo v neke teorije zarote in eljine hitreje, kot sem si lahko zaprl za drgu na hlačah. Kaj the fuck ti snemaš, ženska? Ti si kot slovenski Alex Jones, s tem, da on vsaj pokaže cele joške in ne samo tizerja. Glejte, kakšne videe daje ta ženska ven. Družina Trump ima časovni stroj. Ja, cool za njih. Se lahko vrnejo nazaj v čas, ko so tvoji videi še imeli smisel. Klicanje številk, ki jih nikdar ne bi smeli poklicat. Naredi še videi, ki jih nikdar ne bi smeli posnet. 30 neverjetnih dejstev. 31 to je to, da te folk dejansko gleda. Stari, to so te lušne punce, ki jim celo življenje noben ne pove, da nakladajo gluposti, ker so vsi preveč zaposleni s tem, da jih poskušajo podret. No, glej, Alenka, jaz sem imun na tvoje šarme, ker sem njih pogledal nek video o smučanju, tako da ti lahko gladko povem, da so tej videi čisto neposlušljivi. Ko na začetku rečeš... Čau, Alenka tukaj, kako ste? Zgubim interes hitreje, kot če mi nekdo napiše na Facebooku, če me zanima delo doma s fleksibilnim urnikom. V bistvu je ta kanal odličen girlfriend simulator za mlade fante. Tukaj lahko vadijo gledat punco, ko neki govori v tri krasne in se zdraven dela, da jih zanima to, kar govori, čeprav v resnici samo čakajo, če se bo končno slekla. No in če vam pa grejo na živce tipi, ki govorijo ves čas samo o avtih, bo ta naslednji kanal za vas pekel. Na drugem mestu je Pleško z nasmeškom, Ciril Komotar oziroma Komotar Minuta. Kot rečeno, Ciril dela video o avtih. To je nekako njegova glavna stvar v življenju. Veš, ponavadi, ko nekdo vozi športen avto, s tem več ali manj samo preusmerja pozornost proč od svojega mikropenisa. Zdaj, kakšno žalost moreš nositi v hlačah, da ne samo voziš en hud avto, ampak svoje življenje posvetiš temu, da se v njih snemaš. Stari, ta kanal se ne bi smel klicati Komotar Minuta, ampak Komotar Centimeter. Čeprav po drugi strani sploh ne vem, kaj te ti resnici razkazuje v svojih videih, avte ali svoje nosnice. Ne, sej, lepo so urejene drugače, še malo jih čistiš in se bo dalo skozi njih videti tvoj tilnik. Iz nekega razloga tip govori svojo hčirko angleško. You had strawberry and chocolate, that's what you had yesterday. In njegova žena štajersko. Če ostanemo ki, glav, ode ti glav. Tota hop marinka, veš koliko smo, mi to doslužali. Tota hop marinka. Jaz se pri temu samo sprašujem, kje se bo to otrok naučil slovenščine. No, ampak Komotar se lahko s temi avti počasi spelje, ker čas je za prvo mesto tega prestižnega seznama. Tukaj imamo končen človeka, ki je začel slabo muziko in se komaj potem preusmiril v idiotske vloge. In to je seveda Jan Vaukman s kanalom Vauks Army. Prej sem mislil, da ne maram repa, ampak odkar sem odkril Vauksa, lahko mirne duše rečem, da ga sovražim. Sploh ne vem, kaj ti reč, kar ti ni povedal že cel kup netalentiranih glasbenikov. Mislim, glejte te rime. In glupe pičke, ki sledijo ti, so vprašaš, če bi se te pičke usedle v klijo ti. In kot majhna otroka smo se igrala, a zdaj, ko si odrastu, se je narava poigrala. Če ti si nesrečna, se kaj škoduješ drugim in da potešiš jezo, se fuka vsakim drugim. Tip se je prijavo na Slovenija, ima talent, a veš ti, dragi brat, kad ti travo ni talent. Stari, kdo ti je pisal besedila Jozo? No, in iz glasbe je potem šel na neverjetno unikatne vloge kot Kresni ali pusti z Dinotijem, Kresni ali pusti z Luka Lampert in Denis Šajher, in pa seveda Kresni ali pusti z Tilen Klobasa. In pol je začel delati spet glasbo, recimo kako bi zveneli Balkan hiti v slovenščini, trikrat. Ja, na njegovem kanalu zveš, kako bi zvenelo vse razen originalnosti. Noro je tudi gledati, kako vsak naslednji video vlaga manj in manj truda. Ti se ščitaju sve, tvoj bom Doberman. Tvoja senca zvezdo groba, ker tako sam zresiran. Se steš leso, a je samo ostao sam. Za te ljubezen je samo igra. Pri tem zadnjem videu se niti ni potrudil zravnat kamere. On je samo rekel, snemajte mene s kuhnjo v ozadju, bože. Če gre tako dalje, bo četrti del posnel kar na stranišču, oziroma drugače povedano, tam, kamor njegovi videi sodijo. A ja pa, lajkajte ta video, če ga gledate na WC-ju. Vauksa zgleda za lastne videe briga približno toliko, kot ostali svet briga za njega. Bolj malo. Še na znan obrazi ima svoj glas, ga niso vzeli, pa vzamejo dobesedno kogarkoli.
Res je, bil sem povabljen v oddajo Znan obraz ima svoj glas in nisem bil sprejet, bil sem zavrnjen. Ampak pri Vauksu so vseeno mogli reči, sorry dečko, ti nimaš ne znanega obraza, ne svojega glasa. Ne vem, kdo je dal idejo, da lahko poje človeku, ki zveni, kot da že 2 tedna zapore džura in spi na prostem. Kako bi zvenel, če bi imel slovensko besedilo? In predvsem pa ta tvoj ogaben fris, ki gre prav na... O, čau. Jo. Kaj pa ti tukaj? Zmenjena sva. Punca mi je zdaj odprla vrata, a, odprli, da gore, smasher pes. Ja, valjda. A ja snemaš, sorry. Ja, ne, ni nič takega, samo rekel zajebanci. Kaj pa snemaš? Ne, budale. Nema veze. Lajkajte, subscribejte, moj dobar kolega Marko. Legenda, car.